Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. V tokratni oddaji se bomo podali v naravo, v gozdove, ki pokrivajo kar 60% slovenske države. In prav gozdovom bomo namenili nekaj več pozornosti v današnji oddaji, saj v studiu gostimo okoljevarstvenika, revirnega gozdarja, pa še marsikaj bi lahko dejala, Jožeta Praha iz Ivanice. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Jože, pa začniva najprej pri gozdu. V dneh se nekako narava prebuja, gost manjka tudi padavin. Zares padavin manjka celi državi in tudi gozdov seveda. Najbolj me pa skrbi to, da se tega še premalo zavedamo, kajti vode nam bo primanjkovalo v naslednjih desetletjih, v naslednjih letih. To lahko danes predvsem opazujemo, ko merimo našo podtalnico, ki je na najnižjem vodostaju zadnjih 100 in več let. Skratka, vode nam bo primanjkovalo in ni čudno, da so te vojne, ki jih danes gledamo, so predvsem zaradi vode. In tudi druga resnica je, da na zemlji več kot polovica ljudi nima pitne vode. In tega se premalo zavedamo. Recimo, če sam ta podatek pogledamo, da v Sloveniji porabimo 150 litrov na dan na prebivalca, človek jo porabi samo 2 do 3 litre. Tako, to je malo čudno. In voda bo en velik problem. Vi pravite, gozd je zelo pomemben za našo zdravo pitno vodo. Točno. Gozd, recimo, lahko rečemo samo za dva glavna momenta, in sicer, vemo, voda kroži, voda ni obnovljiv vir, voda kroži in nekje, ko se praktično v tem krogu tudi onesnaži, se mora tudi, bi rekel, prefiltrirati. In ta filter je ravno gozd. Pa ne samo filter, gozd je tudi tisti rezervoar za vodo. Poglejte, če bi dež padal samo na goli površini, pač odteče, takoj, medtem ko gozd ga lahko 20krat ali večkrat zadrži to vodo, da jo imamo tam. Se pravi, je tudi kot neka spužva deluje gozda. In da to vodo potem pač naši izviri dajajo nam. Vedno smo nekako rekli, da so naša pljuča v bistvu, ampak iz tega, kar poslušam zadnja leta, bi rekla, da se za pljuča ne rabimo bati, kajti vedno pogosteje slišamo, kmetijske površine se zaraščajo, gozd prihaja do vasi. Vi kot gozdar pravite, da je to najbrž v redu, kaj? Sigurno. Poglejte, moramo eno resnico le reči, V Sloveniji bi bilo, če bi bilo po naravi, a ne bi bilo gozda okrog 96%. Se pravi, da gozd ima domovinsko pravico in kadarkoli gozd krčimo, mu jemljemo domovinsko pravico. To je potrebno vedeti. In gozd, ta energija, ki je v gozdu, je enkratna in velika. Mi moramo vedeti, da edino gozd je tisti ekosistem, ki vedno daje. On nič ne jemlje in vedno daje. Sam pa še sam sebe zna reciklirati. Tega sistema drugega na zemlji ni. In ta fotosinteza, ki jo se tukaj najbolj bujno odvija, še danes se ne poznamo. To je čudež narave, čudež za življenje človeka in vseh živih bitij. In ta fotosinteza se najbolj bujno seveda kje odvija kot drugje kot v gozdu. In skoraj 80% slovenskih gozdov je nekako v zasebni lasti. Kako znamo Slovenci gospodariti z našimi gozdovi? Poglejte, različna obdobja so bila. Mi smo imeli gozda v Sloveniji recimo že tudi samo po 34–36%, pa ne tako dolg nazaj. No, danes govorimo o 60%. In pa o 75–80% v privat lasti. Ne vem, če morda to veste, da je polovica lastnikov slovenskih žensk. To nas prav preseneča. To smo zvedeli pred parimi leti, ko je imela kolegica eno tako raziskovalno nalogo in je to zares en poseben podatek. No, 75–80% zasebne lastnine, jaz mislim, da naši lastniki gozdov v večini znajo dobro gospodariti. To se je pokazalo pred leti nazaj, to se je pokazalo zdaj in zato tudi gozdarska stroka na nek način skupaj z lastniki gozdov zna gospodariti in to smo tudi dokazali. Predvsem smo to pokazali v zadnjih letih. V zadnjih letih pa morda, ali pa tej naši perspektivi, če rečem v zadnjih letih, mislim 20 let, pa temu ni več tako. Recimo sam en podatek. Mi v gozdu v zadnjih 20 letih opravimo komaj 39%
potrebnih, ki jih načrtujemo, negovalnih del. To bomo mi spoznali, to, kar ne delamo, čez 20 in nekaj let. To, kar mi danes sekamo, tu so delali oni pred nam pred 20-30 leti. Mi žanjemo zdaj. Kajti tukaj gre za en velik drugačno razmišljanje, filozofijo drevesa. Drevo, vemo, raste 100 in več let. In če mi dva danes rečemo gojiva, najn sin še ne bo sekal. Sekal bo vnuk. Se pravi, biti moramo sposobni razmišljati 100 in več let. Kar pa je danes v tej naši politiki, ko znamo razmišljati za 4 leta, malo težko to prenesti na gozd. Ampak mislim, da bomo morali, če bomo hoteli imeti naravne, lepe, sonaravne gozdove, ki zares pomenijo življenje. Ja, ampak če se spomnim v svoji mladosti, nekdaj so ljudje strahovito cenili gozd, vrednost je imel. Danes pravijo lastniki gozdov, les nima več nobene vrednosti. Sicer v zadnjem obdobju več govorimo o tem, da bi ga morali izkoriščati. Kakšen je vaš pogled? Ja, poglejte, les je ena izmed dobrin, ki jih da gozd. Ena. Imamo jih ogromno drugih vlog, ki jih nekako včasih ne želimo spoznati, ali pa ne želimo niti poznati. Poglejmo samo pogled, poglejmo sprehod, gozdni sadeži. Skratka, vse to je v gozdu. Preveliko mogoče v zadnjem času govorimo o samem lesu. Tukaj treba morda reči to, da les, ta drevesa, ki zrastejo, da jih dajmo potem kvalitetno pridelati. Tukaj se mi zdi, da je potrebno več reči v lesu. Kajti mi danes posekamo v Sloveniji dobre 3 milijone kubikov, skoraj 4 smo v preteklem letu, lahko bi zares nekaj več. Ampak, veste, nič za to, če ne posekamo vse. Kajti ta les trenutno mi ne znamo niti oplemenititi. Zato nič za to, če ga ne sekamo še toliko več, kot so danes vsi polna usta, da dajmo kar sekati pa sekati. Ni potrebno. Najprej se dajmo zmeniti, kako bomo ta les kvalitetno predelali, potem pa dajmo več sekati. In še več, dajmo več vlagati v gozdove, več v ta negovalna dela, da bomo lahko potem imeli tudi ta kvaliteten, boljši les, ki ga pa mi lahko pridelamo. Naši ekosistemi, naš gozd to omogoča. Konec koncev je to dokazala tudi 6. licitacija vrednega lesa v Sloveniji, ko smo ga imeli v Slovenj Gradcu, kjer smo najboljši hlod se je prodal za dobrih 16 000 evrov. In ga tudi ni kupil Slovenec, ker ga ne zna, ne zmore predelati. Kupil ga je Nemec. To je pa že vprašanje lesne industrije. Točno. Ampak rekli ste, ni le les vrednost gozda. Če bi pa vprašali lastnike gozdov, nekatere, ne rečem vse, pravijo, mi nimamo nič od gozdnih sadežev, gozdnih rastlin, gozdnih sprehodov, gozdnih živali in tako dalje. O tem teče kar nekaj razprav v zadnjih letih. Točno, in to je velika debata. Kajte, mi se moramo zavedati, da v naši državi imamo eno veliko civilizacijsko normo, ki imamo v ustavi zapisano, in sicer prost vstop v naravo. To je ogromna zadeva. In prav je, da lastniki gozdov, kamor mi zahajamo, tudi od vseh nas nekaj dobijo. Kaj dobijo danes? Smeti ali pa še kaj drugega. Se pravi, ta osveščenost je prvi moment, ki mora biti bolje, še bolje moramo na tem delati. Se trudimo, lahko rečem, da se trudimo, tudi uspevamo, ampak ni pa to še tako, kot bi morali biti. Druga stvar, država tudi določene subvencije lastnikom gozdov vsako leto nudi, vendar samo borih 2 milijona evrov. In še to za določene subvencije, za določena opravljena negovalna dela. Se pravi, da tukaj smo malo mačehovski do lastnikov gozdov, kajti imeti gozd je lastnina, in pa seveda tudi odgovornost. In verjemite mi, lastniki gozdov se tega kar dobro zavedajo. Verjetno bo potrebno tudi na tem področju kaj novega, dati večjo vrednost, kot ste rekla, gozdnim sadežem. Tudi tukaj imamo kar dobro napisane zakone. Koliko žiher naberemo, kdaj lahko naberemo, kako se obnašamo v gozdu, gozdni bonton. Ampak res, na nek način spoznavamo, da se tega ne držimo. Zakaj se ne držimo? Ali bo treba spet verjetno kako palico, ne vem, ni to najboljše, ampak to osveščanje ne rodi dovolj, kar bi morali. Mogoče gre malo prepočas, mogoče tem se premalo zavedamo. Skratka, osveščanje bo potrebno še bolj temeljito narediti.
Morda samo še to, kaj pa v tem pomladnem času, kaj svetujete lastnikom gozdov? Je treba kaj zaiti v gozd in kaj preveriti? Ja, sigurno, poglejte, vsak lastnik gozda ima tudi obveznosti. In v prvi vrsti, kdor ima veliko iglavcev, veliko smreke, je potrebno zdaj spoznati, ali ima lubadarja prisotnega, potem se ve, kaj je treba poklicati gozdarja in se z njim pogovoriti in sanirati zadevo. Druga stvar je pa seveda, zdaj počasi bo nehala sečnja v gozdovih, da se dokonča gozdni red. In pa druga stvar, ki se mi zdi tukaj, čim večkrat v gozd tudi drugače iz svojega počutja. Tako kot so nas včasih učili očetje pa dedje. Vsako nedeljo po maš se je šlo v hosto. In to da en večji moment tudi za človeka vsak dan potem za tisti teden naprej. Vi zahajate veliko v gozd, srečujete se z različnimi zadevami, kar pestrih stvari je na naši mizi danes tukaj. Zanimiva mi je morda tale, če jo približava kameri. Ta sicer ni slovenskih gozdov. To mi je dal en kolega iz Sevnice in sicer gre za odrezek črnega bora. Zakaj je tako nekaj posebnega? Zato, ker je na tem majhnem delčku, se pravi, je 102 letnici so. 102 letnici samo na tem delčku, ki ga držim v rokah. Se pravi, da je ta črni bor iz Črne Gore, kjer so najlepši črni bori v Evropi, moral rasteti 500 000 ali več let. Ja, lahko se pa tudi v Sloveniji pohvalimo s kakšnim najvišjim drevesom, najdebelejšim. Točno, in tako tudi najstarejše drevo v naši državi menimo, da je macesen na slemeno pri Vršiču. Kar nekaj več kot 1000 let je star. Jaz sem prej listala na hitro o tem kostanju, ta je tudi zanimiv. Točno, to je pa 300 let star kostan, Gašperjev kostan, blizu Radeč. To je trenutno najdebelejše drevo tudi v Sloveniji, ki ima obsega kar 11 metrov, je zaščiten dendrološki spomenik, občina ga je tudi zaščitila. Predvsem je pa tukaj pomembno povedati to, da te ljudje živijo z njim. To je za njih simbol te kmetije in tudi turisti prihajajo zaradi tega kostanja k njim. Lahko povem še to, da ta kostan še vedno dobro rodi. Vsako leto še zraste tukaj več kot 300 kilogramov plodov. Ja, ta brošura, ki sem jo pokazala, vrsto zloženk, ki so v mojih rokah, brošur, DVD-jev in tako dalje, vse to je vloženo, vaše delo, veliko ste delali, delate na tem, od evropskih pešpoti po Sloveniji, kar nekaj jih je. Je zaživela ta evropska pešpot? Poglejte, evropske pešpoti, ki so v naši državi stare že več kot 30 let, v zadnjih letih, bi rekel zadnjih 10 in nekaj let, zopet dobivajo na vrednosti. V Sloveniji jih imamo 1000 kilometrov, dve so in sicer E6 in E7. E7 gre tudi tukaj čisto blizu nas, 1000 kilometrov in počasi živijo. V preteklem letu je te poti več kot 30 ljudi v celoti prehodili. Mogoče povem samo to, da v preteklem letu smo imeli na vsake 5 let Evropska popotniška zveza razpiše to večje dogajanje, Evropohod 2011, ki smo ga posvetili ravno pešpotmi in vodam. In moram reči, da smo imeli vrsto dogodkov, katerega se je udeležilo več kot 5000 ljudi pri nas. V Sloveniji, no v Evropi pa nekaj več kot 60 000. No in to smo potem v preteklem letu v Španiji z vseh pokrajin, z več kot 30 držav, zbrali vodo, ki smo jo zbirali skozi celo leto in potem skupaj jo zlili v Alhambro, v vodnjak skupni in smo na ta način simbolizirali, da Evropa čuti z vodo in da želimo biti povezani. Ja, v Sloveniji smo v zadnjih letih postavili, uredili, zgradili, ne vem, kjer bi bil pravi izraz, tudi veliko tematskih poti. Vi se ravno s tem zdaj veliko ukvarjate, zdaj mnenja so deljena. Veliko jih je, različno so označene, nekatere znova zaraščene, druge ne. Kaj storiti s temi tematskimi potmi? Ja, poglejte, tukaj je res en tak čuden kolaps, s tem lahko rečemo. Nihče danes ne ve, koliko jih zares imamo. Nimamo vseh, niti na enem spletu, ampak povejmo to, recimo v letošnjem letu, ko smo imeli turistični sejem v Ljubljani,
2/3 društev, drugih organizacij se ukvarja s temi tematskimi potmi. Ampak nismo pa sposobni najti, se usedeti skupaj in najti tukaj neko rdečo nit. Ampak lahko pa povem to, da pred 2 leti dobrimi pa smo le določene organizacije, planinci, gozdarji, turisti in še druge razvojne agencije nekako združili moči in pridelali in izdelali študijo za vzdrževanje in pa označevanje tematskih poti, kjer predlagamo, da pridemo do enega skupnega imenovalca. Kaj to pomeni? To pomeni, da se dogovorimo, da te tematske poti bomo znali vzdrževati, moramo jih znati sistemsko vzdrževati, moramo jih sistemsko označevati, se pravi, da imamo nek sistem. To predlagamo, vendar gre počasi, gre pa. In moram reči, da neke nove poti, ki se snujejo v našem slovenskem prostoru, že uporabljajo to pot, seveda se pa vmes še tudi neumnost. Ena je se zgodila pred nekaj dnevi ravno tukaj blizu nas, na Gorjancih, ki smo jo priča, in ravno to, kar se je na Gorjancih zgodilo v zadnjih mesecih, želimo povedati, da s tem prostorom ne more vsakdo početi, kar želi, ampak se moramo dogovoriti, skupaj dogovoriti s stroko in potem se tega tudi držati. Ampak res pa je, da bodo te tematske poti živele tako kot ta kostanj, če bodo z njimi živeli ljudje v njihovi okolici. To je predpogoj. Jaz pravim, tematska pot, prva, ki zaživi in tista, ki jo začnemo delati, mora imeti svojega botra, da tako rečemo. Mi lahko pripeljemo marsikakšne strokovnjake nekam na podeželje, ne vem, kjer bomo zgradili to tematsko pot. Vendar, če nima domačini, če domačini z njo ne čutijo, če ni njihova, potem je škoda vsakega denarja. In danes včasih jaz celo malo bogokletno rečem, da imamo na tem področju prevelik denarja. Zakaj? Zato, ker praktično vsako leto snujemo 15 ali več novih tematskih poti, ki pa to pozabimo na vzdrževanje, ker moramo to že razmišljati na začetku tega, na promocijo pravilno, na vodenje, na interpretacijo tega. Brez tega škoda, kajti vsak poseg v naravo, vsaka nova tabla, ki tam stoji, vsak obisk pomeni na nek način tudi onesnaženje te narave. In narava je tista, ki vse sorte prenaša, ampak čisto vseh naših neumnosti pa tudi ne. No pa prav je, da tudi kaj pohvalimo. Nedavno je prejela nagrado Belokranjska pešpot po najjužnejši pešpotli od Damlja do Radencev, kar je pa dokaz. Ljudje živijo. Živijo in pogledajte, ta projekt, ki smo ga v preteklem letu začeli, letos ga bomo tudi nadaljevali, na to tekmovanje, da tako rečem, v okviru Turistične zveze Slovenije, se je prijavila kar 89 poti iz cele Slovenije, in 14 teh najboljših so se predstavile tudi na sejmu v Ljubljani. Moram reči, da smo tukaj en tak dober feeling ustvarili med temi, to druženje, in ravno zdaj pripravljamo delavnico na to temo tudi v teh tematskih poteh. In skratka, gre naprej. In jaz verjamem, da čez leta bodo te tematske poti Sloveniji nekaj enkratnega, kar tudi so, in primer dobrih praks v našem evropskem prostoru. Še en projekt je, ki vam privabi nasmešek na obraz, to je pa to naše oglarstvo. Točno. S tem ste se začeli ukvarjati, to je zaživelo, to so kope na zemljevidu Slovenije, ki so že in bodo še gorele. Ja, zares, prav vesel sem, da je to tako praktično s temi ljudmi zraslo. Kako je to začelo sem? Jaz sem postal revirni gozdar, no in ko sem prišel na teren, to je dole pri Litiji, so imeli ogromno kope, so tam bile, recimo pri nas na faksi so profesori govorili, pa ko jih še kope sploh videli, niso pa so oglarje nam govorili, jaz mi je pa tam videl, in mi je bilo to tako izziv. Drugi izziv je pa bil ta, da so imeli ogla polno na kozovcih in vse posod shranjenega. In kaj zdaj? To oglje treba prodati. No in potem smo razvili en ta projekt za Slovenijo in moram reči, da to je pa iz leta 2002, kjer smo iz cele Slovenije ob tednu gozdov, ki ga imamo vsak zadnji teden v mesecu maju, posvetili kulturni dediščini in to oglarstvo tudi to je. In z leta 2002 nekako naprej ta projekt razvijamo. In sem vesel, da je danes smo ustanovili klub oglarjev Slovenije, v njem je združeno preko 100 slovenskih oglarjev, vsako leto se slovenski oglarji dobimo. Tako se bomo v letošnjem letu dobili 26. maja v Dolenjskih Toplicah na srečanju. In oglarji se na več kot 20 mestih vsako
leto že v Sloveniji. Lahko povem, da imamo tudi pa dve prav dežele v Sloveniji, kjer pa oglarjenje pomeni ne samo turistični moment ali pa nek kulturni moment, temveč razvoj podeželja. To je oglarska dežela na Dolah pri Litiji in pa v blizu Škofje Loke, v Selški dolini pod Svetim Moharjem, kjer se pa non-stop oglari. In en oglar, en lastnik gozda, en kmet tudi po 6 in več kop vsako leto ima. In praktično to pomeni tudi njegov obstoj. Imamo tudi dve oglarske poti v Sloveniji, te tematske, kjer so vsako leto tudi pohodi. In moram reči, da te oglari čutijo s to potjo, oni razlagajo, kaj se na tej poti dogaja in doživimo ta stik z slovenskimi oglarji. Lahko povem to, da to oglarjanje se tudi povezujemo v evropskem momentu, pa tudi širše. In pričakujem v naslednjih letih, da bomo organizirali na tako skupno akcijo, mogoče podobno tej, ki smo jo v naši državi, kjer se je v letu 2002 v mesecu maju ob istem času, ob isti uri prižigale kope. Tako smo jih prižigali pri nas v Sloveniji na 19 mestah in pa v Srbiji na 6 mestah, kjer smo se tako povezali nekako. In moram reči, da takrat bil tudi z nami predsednik države, več ministrov in to oglarjanje nekako je pridobilo nazaj na veljavi. Moram reči, da pa zdaj snujemo tudi z prejšnjima dvema ministroma, smo pa upam, da bomo tega morda pa le lažje prepričali, in sicer, da bi bila namenjena neka subvencija direktno slovenskim oglarjem. Kajti ta slovenski oglar ne samo, da dela to kopo in to, ampak je tudi na drugi strani, bi lahko rekli, tudi nek kulturni poslanc, gozda in pa narave. Skratka, želimo, da na mediju teh kop, na mediju tega ogla, slovenskega ogla, marsikaj druga še zaživi. Ja, še veliko vprašanj bi imela z tega področja oglarstva, ampak rada bi se dotaknila še drugega. Vi ste kar nekaj teh etnografskih momentov potegnili iz pozabe, iz zgodovine in so zaživeli in so nastale različne tradicionalne prireditve in podobno. Podobno je s plavarstvom. Točno. Poglejte, Sava je bila nekoč še tudi tako dolgo nazaj, še za časa vojne, pa pred drugo svetovno vojno, polna splavov. In danes se seveda splavarje ne več, vendar to je ogromna tradicija, ki je zopet bazirana na nek način na lesu. No in na tak splavarjanje v namen turizma se je seveda razvilo v Radečah. In moram reči, da je to tako turistični produkt, pa ne samo turistični, ampak tudi kulturni, združevalni. In tako vsako leto se organizira splavarjanje, ki traja nekaj dni, ki je posvečeno druženju in pa neki zgodbi v tej etnološki okolici. Tako naprimer v letošnjem letu, ko pripravljamo nov splav v Radečah, bomo ta splav gradili skupaj z ljudmi, da ga bodo začutili, bodo donatorji, in tako bomo že naprimer v soboto sekali skupaj les na star način s konji, z Amerikankami, pa tudi na današnji način in pripravljali les za ta splav. Ta splav, ki je zares en tak moment za to Radeško dolino. Ja, jaz sem vas prvič srečala, ko tako razmišljam, na Lisci, na Sevnico. Bili ste vnet član in tudi predsednik planinskega društva. Je še kaj časa za planinsko društvo? Ja, tukaj pa moram reči, da bil sem skoraj 15 let predsednik planinskega društva Lisca Sevnica in kar je bilo že dolgo. Jaz mislim, da vsakdo je lahko 2 mandata predsednik, pa nič več, ker potem se začneš ponavljati in izgubljaš ideje. No in tako smo imeli tudi v planinskem društvu Lisca Sevnica novega predsednika, nov upravni odbor in nov zamah. Tako da sem se iz tega dela mal odmaknil, seveda bi rekel iz tistega upravnega momenta, predvsem pa rad zahajam v hribe še vedno normalno in to je pa tista srčika celotnega življenja. Tudi z družino gremo v hribe, skratka skupaj, in to pa je nekaj posebenega. Veliko se posvečate mladim, veliko krožkov študijskih, takšnih, drugačnih vodite, ste tudi dobitnik priznanja Andragoškega centra Slovenije in v letošnjem letu, ki je posebno leto, se ukvarjate tudi veliko s tem področjem, s temi delavnicami, s to medgeneracijsko povezavo. Ja, poglejte, tukaj se mi zdi, da zares populacija ljudi se stara, in to so aktivni ljudje, polni znanja,
In mi moramo samo znati se povezati z mladimi in skupaj in se to da. Pa ne bom rekel, včasih mi kdo pravi, na podeželju je mnogo lažje. Ni res, da se tudi v mestih, da se povsod, skratka, samo znati se moramo približati, znati se moramo skupaj usedeti in družiti. In to smo na marskaterem projektu tudi dokazali, dokazujemo, tako v Sloveniji kot v Evropi. In to gre naprej in jaz mislim, da to povezovanje rojeva sodove in tukaj je tista srčika znanja tudi konec koncev. Ja, gospod Prah, čas hitro teče, veliko je stvari, o katerih bi lahko še govorili, ampak začela sva v gozdu. Mislim, da vas tam še vedno najbolj vleče. Z gozdom je povezano nekako vse to, kar delate na tem trajnostnem razvoju, tudi ta skleda presneto lepa, ki jo držim v mojih rokah, je zrasla v našem gozdu? V našem gozdu, to je oreh. Glejte, recimo, taka skleda je 50 €. To je drevo, ki je propadal na nek način pod, tako rečemo, v vodi, ampak z te korenine se da izdelati še to. Skratka, iz lesa lahko izdelamo praktično vse. Mi se tega premalo zavedamo, in zato je gozd zares edinstven, ki, kot sem že na začetku povedal, on vedno daje. In zato je prav, da mu včasih tudi kaj vrnemo. Če ne druga, saj spoštovanje. Premalo ga cenimo, premalo se zavedamo, kaj nam daje. In res je, če smo pa kje v Evropi, tam na vrhu, ne od spodaj, smo pa na tem področju. Točno, in včasih me kar moti, ko si ne upamo reči, da smo Slovenci gozdni narod. Zakaj ne bi to povedali? Kajti to je zares. In pred leti, tudi še danes, iz vseh fakultet so hodili v naše gozdove se učiti in jih pa tudi spoznavati. Mi imamo prekrasne rezervate. Letošnjem letu mineva 120 let od kočevskega Hufnagla, ki je bil utemeljitelj te sonaravnosti slovenskega gozda, ki je zares ena filozofija dela z gozdom. In te naši gozdarji, ki so bili in ki so nas naučili, mislim, da so spoštovanja vredni in verjamem, da bomo znali tudi naprej, čeprav kolebamo v zadnjem času, morda kjer ima če dalje večjo veljavo samo kapital v denarju, ne pa kapital celotnega spektra človeškega gledanja. Jaz upam, da bomo gozd znali ohraniti tako, kot so nas učili. Naši dedje, naši kmetje. Ki so brez vseh fakultet znali gospodariti z gozdovi, z naravo, z njivami. Poglejte, recimo, to je zanimivo, ko ste rekla fakulteta. Naši profesori, kar nekateri na gozdarskih fakultetah, pa tudi srednji šoli, so nas vedno učili, pobje, ko boste šli na teren, se zavedate, vi ste nekaj malega spoznali. Ko pridete k kmetu, kmet ima pa 7 fakultet. In on veliko zna, od njega se je treba učiti, ga spoznavati in potem boste dobro delali. Gospod Jože Prah, resnično predano in z srcem delate vse, kar počnete in počnete veliko. Jaz vam želim sedaj spomladi, ko se prebuja ta narava, ko se prebuja gozd, obilo, užitka pri vašem delu. Verjamem, da se z energijo napolnite prav v gozdu. Točno, gozd, vsako drevo ima svojo energijo in ta energija oplaja. In jaz verjamem, da s to energijo bomo tudi vrednote, ki jih danes potrebujemo, znali izkoristiti in prišli do nove ljubezni, tako med ljudmi, kot tudi do narave. Do sožitja, ki pravite, da v naravi obstoja. Točno, sožitje je tisto glavno, ni tekmovalnosti, ampak je spoznavanje, spoštovanje in pa združevanje, sožitje. Jože Prah, revirni gozdar, okoljevarstvenik, turistični delavec in še kaj. Hvala lepa za ta prijeten klepet v našem studiu in še enkrat obilo užitka pri delu. Hvala vam in hvala za povabilo. Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa le še hvala za pozornost in namig. Pojdite v gozd in naravo, pa bo svet lepši, pa boste nabrali nove življenjske energije v naravi.